kolo oziroma monokolo lahko tudi monocikel je prevozno sredstvo brez lastnega pogona. Ste vedeli, da je monokolesarstvo prav resen šport? Na žalost ga zaenkrat še ne pozna veliko ljudi, vendar je vsekakor zanimiv in kot pravijo monokolesarji, ne tako zelo težak, kot izgleda na začetku. V Sloveniji imamo samo eno aktivno ekipo, Unihive, vendar športniki tega enokolesnega športa pravijo, da je veliko posameznikov, ki se s tem ukvarjajo. Monokolesarstvo je ekstremni šport, ki se je začel razvijati v približno 80-ih prejšnjega stoletja v Kanadi in v Franciji in se je začelo prav z off-road oziroma mountain bike verzijo monokolesarstva, kjer se uporablja taka večja kolesa, pa istočasno tudi s freestyle disciplino, ki pa je kot nek balet na monociklih, še kostumi in scenografija. Potem se je to počasi začelo razvijati še v bolj urbane discipline, kjer se dela trike čez stopnice oziroma trike na ravnih tleh, pa premagovanje ovir, čemur se pa reče trial. Najbolj pomembno je, da imamo čelado. Priporočile so rokavice, kakšni ščitniki za golen, to pa je vse. Monocikl je sestavljen praktično kot pol kolesa z razliko, da ima fiksno pesto, fiksni prenos iz peste na gonilke, se pravi, tukaj ne moramo spustiti in se pelati brez poganjanja kot pri navadnem kolesu. Drugače pa isti deli kot na kolesu, tudi isti sistemi so, se pravi, imamo pedala, gonilke, pesto, okvir oziroma vilica, guma, sedežna opora in sedež. Največ razlik pri monokolesarstvu je, kar se tiče discipline, kjer uporabljamo različne velikosti monokoles. Ta, ki ga imam tukaj, je narejen za muni oziroma mountain unicycling, kar pomeni, da ga peljemo v gost in ga peljemo po poteh gorskih mountain bike poteh. In taka kolesa gredo od 24 inčev do 29. Potem imamo največjega, ki je 36 inčev, ki je ekvivalent specialke v monokolesarskem svetu in gremo lahko z njim tudi do 50 km na uro. Medtem ko pa 20 colski monocikli so pa narejeni za vse te urbane discipline, kot so street, trial in flatland. Ta šport je primeren prav za vse. Ni važno od starosti, niti od spola, niti od sposobnosti, ker bi želel reči, da z monociklom se naučimo ravnotežja, ga ne prvotno potrebujemo za njega. Tako da je, ja, prav za vse. To ekipo sem se odločil ustanoviti z razlogom, da revitaliziramo slovensko monokolesarsko skupnost in razširimo vedenje o tem športu v Sloveniji. Zdaj po svetu obstaja veliko športnih ekip in tekmovanj, za kar pa smo hoteli se pač udeleževati kot ekipa in zato smo leta 2015 ustanovili to ekipo, ki pa se zdaj, skoraj deset let kasneje, pretvarja v pravo društvo. Imamo približno 10 do 12 članov, to se z vsakim mesecem, ko delamo brezplačne delavnice, širi in večinoma so tukaj študenti pa tudi otroci, kot bomo tudi danes videli. Z našo ekipo, ki bo kmalo postala tudi društvo, organiziramo tudi brezplačne delavnice monokolesarjenja, individualne treninge, skupne vožnje, kjer lahko pride prav vsakdo in se nauči peljati monokolo. Imamo zato usposobljene mentorje monocikliranja in odziv je od vsakega človeka čisto drugačen. Eni se začnejo takoj pelati, drugi se bojijo, da bojo padli na zobe, kar je zelo redko na monociklu. Hodimo po evropskih tekmovanjih, po državnih tekmovanjih drugih držav. V Sloveniji pa zaenkrat nimamo dovolj monociklistov, da bi lahko organizirali spet kakšna tekmovanja, ki pa v preteklosti so obstajala. Ta tekmovanja izgledajo tako, da več disciplin monokolesarstva se odvija na enem dogodku, to pa je odvisno od samega tipa tekmovanja, koliko teh disciplin je. V začetku tega meseca smo bili na evropskem tekmovanju v Kölnu, v Nemčiji, kjer je naš član Luka Krofel, meščan Litije, dosegel prvo mesto v mladinski kategoriji v disciplini street, kjer se dela trike čez stopnice in grinda rejle, se pravi drsenje po ograjah. V bistvu sem po naključju, sta mi ga starša kupila, ker, ne vem, mami se je spomnila, nekaj sta videla.
In pol sem začel. Najprej sem mislil, da to ne bo šlo, ampak pol... Ja. Moja najljubša disciplina je stric. To, ker nima samo skokov po neki progi ali pa samo trikov po ravnem. V bistvu ima oboje naenkrat in je zato bolj zanimiv izgleda. Pa tudi bolj je zabaven. Najrajši bi kake flipe se naučil ali pa... zdaj se učim full keba, pa 540, 200. Da se tisti, ki monokolesarstva še ne poznajo, najbolje odločijo za ta šport, vsekakor pomagajo delavnice in seveda tudi zgledi tako prijateljev, znancev, ne nazadnje tudi družine. Ja, pač enkrat je imel moj brat rojsten dan, pa sta mu ga starša kupila. Pol sem se pa jaz en let pač se nisem hotel naučiti, pol pa enkrat na morju sem se odločil, da se bom in sem se naučil. On je leto približno prej začel, pa je tudi veliko boljši. Pa pač jaz tudi ne treniram toliko kot on. Pa pač ja, v bistvu kdaj gremo, ne vem, bolj proti večeru gremo ponavadi kam pač. Ja, on ima pač rajši kake skateparke, jaz sem pa bolj za gostno. Jaz se bi naučil pač preskakvati gepe, pač da dropam, sam nekaj že znam, pač se še učim. Za vse tiste, ki se vam zdi monokolesarstvo zanimivo in vas je pritegnilo, da bi tudi sami zajahali eno kolo, pa ne veste, kako začeti, poglejte, kakšni so začetki. Ja, začetki, mislim, moraš se postaviti malo ven iz cone udobja, je zagotovo nekaj novega. Recimo, mogoče si lahko predstavljamo nekaj takega, kot ko se prvič naučimo voziti kolo, iščemo nek feeling in podobno je tukaj. Mislim, moja pričakovanja, jaz res nisem pričakoval, da bom zelo hitro se to naučil, ampak me je vse skupaj tako zelo not potegnal, da sem se v bistvu v dveh nekak dnevih naučil to voziti. Dvakrat smo se dobila s timom in pač potem mi je uspel. In ja, ta občutek je bil pa ful fajn, da sem nadaljeval še naprej s tem. Ja, jaz bi gotov vsem, ki so vsaj malo zainteresirani, probati nekaj novega. Predlago, da se usedajo na monocikel in probajo speljati.